Ok, bomo kar začeli. Pozdravljeni na 8. ali 7. mislim, da na 8. Srečanju seminarja o historičnem materializmu. Zadnjič, 16. decembra, na 7. srečanju smo govorili o tranziciji, predvsem o tranziciji iz feudalizma v kapitalizem, kaj so bili razlogi za vznik kapitalizma ali pa za začetek vznika kapitalizma v 15. stoletju na podeželju v Angliji, ne pa tudi na primer v Franciji, pa Prusiji, pa mogoče še kakšni drugi državi. Na tak bolj konkretno empiričen, ne tako teoretski način sem skušal pokazati, zakaj ne drži tisti kanonski historični materializem, ki sem ga kritiziral na 6. srečanju, torej na 1. srečanju prej. Tisti se boste spomnili kanonski historični materializem, ki poudarja strukturno protislovje med razvijajočimi se produktivnimi silami na eni strani in stagnirajočimi produkcijskimi odnosi na drugi kot motor zgodovine. Ideja je, da se produktivne sile v vsakem obdobju stalno razvijajo in na tisti točki, ko pridejo te razvijajoče se produktivne sile, torej orodje in tehnologija, v konflikt z obstoječimi produkcijskimi odnosi, se mora zgoditi tranzicija. To sem na 6. srečanju kritiziral na ravni teorije, zakaj niso imeli kmetje, niti feudalni gospodi interesa ali pa zmožnosti, vsaj v feudalizmu, pa tudi v drugih predkapitalističnih produkcijskih načinih, da bi razvijali produktivne sile, vsaj na sistematični ravni in zato ni nobenega sistematičnega strukturnega protislovja med produktivnimi silami in produkcijskimi odnosi in smo potem na naslednjem tem 7. srečanju pokazali, zakaj tudi čist empirično, bolj konkretno zgodovinsko se je ta tranzicija iz feudalizma v kapitalizem zgodila v Angliji na podeželju, kjer ni bilo nobenega strukturnega protislovja med razvijajočimi se produktivnimi silami in stagnirajočimi produkcijskimi odnosi. Namesto tega smo predlagali kot mehanizem tranzicije iz enega v drug produkcijski način razredni boj. Torej, mehanizem, ki odloča o tranziciji, a se tranzicija zgodi ali ne, torej mehanizem, ki odloča o tem, kako se bojo prerazporedili lastninski odnosi v vsakem zgodovinskem obdobju, je razredni boj. Antagonizem, tako vertikalni kot horizontalni, antagonizem med izkoriščenimi in izkoriščevalci. Ne pa kakršnokoli strukturno protislovje, na katerega se zanaša kanonski historični materializem. Ok, tok skratka glede tega, kaj smo na zadnjih dveh srečanjih obdelovali. Obdelovali smo to drugo temeljno teorijo ali pa temeljni steber historičnega materializma. Prva je, se boste spomnili, ampak to je pa že dolg nazaj, teorija družbenih oblik. Druga je ta teorija, materialistična teorija zgodovine. No, tretja oziroma tretji steber sodobne različice historičnega materializma, ki jo tukaj zagovarjamo, je pa teorija razreda. Zato bomo danes predstavili marksovsko, to, čemer bi lahko rekli marksovska ali pa marksova teorija razreda in potem na naslednjem srečanju, čez en teden, bomo predstavili še njeno ključno teoretsko tekmico, vsaj v sociologiji, to je ena ali druga različica Weberovske oziroma neo-Weberovske teorije razreda. Danes torej o marksovski teoriji razreda. Kaj je, kaj ni, kakšne so njene politične pa teoretske implikacije. A zdaj, dva razloga sta, zaradi katerih bomo govorili ravno o marksovski teoriji razreda. Prvi je ta banalen, ki sem ga lih kar povedal, to je, da je pač to še zadnji, tretji, ključni ali pa temeljni steber historičnega materializma in glede na to, da je to seminar o historičnem materializmu, moramo seveda vse njegove temeljne stebre oziroma temeljne teorije predelati. No, ampak drug in bolj pomemben razlog je pa to, da to bo znano vsaj tistim, ki se tako ali drugače ukvarjate sociologijo ali pa ki študirate na faksu sociologijo, danes je v sociologiji zelo modno in zelo vplivno mnenje, da razredi ali pa razredni odnosi, to je bolj ali manj enako, ne obstajajo več. Ali pa, če obstajajo, vsaj niso več toliko pomembni, kakor so bili nekoč, recimo v času med prvo in drugo svetovno vojno ali pa takoj po drugi svetovni vojni ali pa še bolj jasno v 19. stoletju v viktorijanski Britaniji, kjer nihče ne bi zanikal, da so obstajali in bili pomembni razredni odnosi oziroma razredi. No, ampak, kot sem rekel, marsikateri zelo vpliven, zelo moden sociolog danes trdi, da to ni več tako. Torej, razredi, razredni boj, razredni odnosi, vse, kar je povezano z razredi, torej tudi razredna analiza, razredna teorija oziroma marksizem, nima več takšnega pomena, kot je ga imel nekoč, ali pa sploh ne obstaja več. In v primeru razredne analize, razredne teorije, ta ni več primerna, tudi če še obstaja v glavah nekaterih zmešanih marksističnih
radikalcev. Takole naprimer piše, dovolite mi dva kratka citata, da ponazorim to, kar sem nekaj rekel. Takole naprimer piše Ulrich Beck, en zelo vpliven, zelo moden sociolog, ki je nažalost pred nekaj dnevi tudi umrl, ampak je imel sploh v 80-ih in 90-ih deloma upravičeno, deloma pa neupravičeno, res zelo velik vpliv na zahodno sociologijo, sploh akademsko sociologijo, z takšnimi idejami, kot je naprimer njegova družba tveganja. To je verjetno znano tudi tistim, ki niste sociologi. No, kakorkoli že, v svojem delu iz leta 86, kjer govori o družbi tveganja, kot o družbi, ki pride za družbo moderne, družba moderne je tista družba, ki je bila značilna vsaj na zahodu za 19. in prvo polovico 20. stoletja, takole piše on v svoji knjigi. Dinamika socialno-državno zavarovanega trga delovne sile je družbene razrede v kapitalizmu razredčila ali odpravila. Marksistično mišljeno, vedno bolj stojimo nasproti še nedojetemu fenomenu kapitalizma brez razredov. Danes v Nemčiji že živimo v razmerah onstran razredne družbe, kjer se podoba razredne družbe ohranja pri življenju samo še zaradi pomankanja boljše alternative. Nekaj podobnega pišeta tudi dva spet zelo vplivna, postmoderna, bi lahko rekel, mogoče sociologa Jan Pakulski in Malcolm Waters, v svojem delu z zelo pomenljivim naslovom, iz leta 96 mimo grede, z zelo pomenljivim naslovom Smrt razreda, The Death of Class. Tam pišeta v uvodu tole. Razredna teorija in razredna analiza sta se končali. Za njo je preprosto očitna resnica, da z razredom ne moremo več razlagati velikih družbenih, političnih in kulturnih vprašanj. To potem še velikokrat ponovita na bolj ali manj jedek način, ampak poanta verjetno je dovolj močna že tukaj. Zdaj, takšno mnenje, tako Bekovo kot Watersovo in mnenje Pakulskega, jaz mislim, da je predvsem posledica definicije razreda. Namreč glede na to, kako definiramo razrede, jasno lahko potem trdimo, a še obstajajo, ne, a imajo še velik pomen, a nimajo velikega pomena. Če nekdo naprimer trdi, da so razredi definirani ali pa da sam razrede definira predvsem z ozirom na ali pa na podlagi dohodkovnih neenakosti, dohodkovnih diferencialov ali pa višine plač, relativnih višin plač, potem jasno lahko trdimo, vsaj delno, da se je to stanje absolutno gledano izboljšalo. Na koncu 20. stoletja so gotovo dohodkovni diferenciali, vsaj za marsikatere družbene skupine, zelo drugačni, veliko bolj izravnani, kot so bili naprimer v viktorijanski Britaniji. Zdaj, če razrede definiramo na drugačni podlagi, torej ne na podlagi dohodkovnih diferencialov, jasno lahko dobimo spet drugačen rezultat, oziroma drugačen odgovor na vprašanje, a razredi še obstajajo ali ne, oziroma so še pomembni ali niso več pomembni. No, ampak kar je pa tukaj ključno ali pa kar je tukaj glavno vprašanje, je pa seveda ne toliko, kako definirati razrede, ker to pač lahko vsak stori tako, kot sam hoče, ampak predvsem, katera definicija je najbolj ustrezna. Katera definicija je, z ozirom na tako analitične kot empirične dokaze, katera definicija je najbolj ustrezna? A je mogoče ustrezna ta, ki jo imajo v mislih sodobni sociologi, kot so Beck, Pakulski, Waters in ostali, ali je mogoče bolj smiselna, bolj ustrezna, tako analitično kot empirično gledano, kakšna druga definicija razreda? Mogoče definicija razreda, po kateri so razredi še vedno zelo pomembni za preučevanje družbe in za družbeno življenje nasploh. Kot sem že omenil na začetku, bom danes za to predstavil najprej to, čemu lahko rečemo, ali pa čemu bi lahko rekel marksovska, marksistična, ali pa Marksova, mogoče bolj definicija oziroma teorija razreda. Naslednjič bomo pa pol predstavili njeno glavno sociološko tekmico, to je Weberovska oziroma neo-Weberovska teorija razreda in bomo ugotavljali bolj jutr kot danes, oziroma naslednjič kot danes, katera od njiju jo bomo primerjali in bomo ugotavljali, katera od njiju je bolj ustrezna, katera od njiju ima večjo razlagalno moč. Danes torej bolj eksegetsko. Najprej, kaj je sploh marksovska teorija razreda, potem na koncu, kaj so njene politične in teoretske implikacije na podlagi te teorije, kako lahko definiramo oziroma govorimo o razrednem boju, kakšna je verjetnost družbene revolucije in podobne zabavnosti. Naslednjič pa potem primerjamo, ko bomo imeli še Weberovsko teorijo razreda, bomo pa primerjali, katera bi bila bolj ustrezna in katero je smiselno sprejeti, neodvisno od tega, kakšne so naše vnaprej izdelane politične predpostavke oziroma sklepi.
Ok, zdaj k Marksovski teoriji razreda. Kot je verjetno že tukaj večini znano, vsaj delno, Marks nikoli ni spisal teorije razreda. Velikrat je govoril o razredih, velikrat je govoril o razrednih bojih, ampak nikoli pa ni sistematično predstavil ali pa zagovarjal svoje teorije razreda, s katero je implicitno deloval sploh v političnih tekstih, kot je na primer 18. Brumaire Ludvika Bonaparta ali pa kot so razredni boji v Franciji in podobni teksti. Mislim, da je Althusser, ki smo ga drugač kar pošteno kritizirali, ampak mislim, da je Althusser tisti marksist ali pa tisti filozof, ki je na najbolj otipljiv način predstavil, kako se človek počuti, ko na koncu tretjega zvezka Kapitala končno naleti na poglavje z naslovom Razredi in jasno pričakuje, da bo Marks prvič predstavil svojo in zagovaril svojo teorijo razreda. Takole piše Althusser. Bralec ve, kako se konča tretji zvezek. Naslov Razredi, 40 vrstic, na to tišina. Kaj ste mislili, Althusser? Marksov rokopis, iz katerega je potem Engels sestavil to, kar danes poznamo kot tretji zvezek Kapitala in ga objavil leta 1895, oziroma 94-95, ta rokopis, iz katerega je on sestavil tretji zvezek Marksovega Kapitala, se konča ravno na začetku poglavja o razredih. Ravno, ko Marks začne govoriti, da se bo prvi začel zares ukvarjati zdaj v Kapitalu z vprašanjem razredov, kaj so, kakšne so njihove politične implikacije, kako jih definirati in podobno, se po 40 vrsticah, kot Althusser ustrezno ugotavlja, rokopis konča in lahko si predstavljate, kako antiklimaktično se človek počuti. No, ampak jaz vsejedno mislim, da lahko nek ključen namik glede tega, kaj bi Marks rekel o teoriji razreda, če se ne bi njegov rokopis takrat končal, če se ne bi takrat njegovo življenje končalo, jaz mislim, da lahko najdemo v enem drugem rokopisu. Tudi ne najbolj dokončanem in izdelanem, ampak vsejedno, Marks je veliko rokopisov pustil, malo knjig, ampak veliko rokopisov. In to so rokopisi, ki jih danes poznamo pod imenom ali pa naslovom Grundrisse. Tamle Marks piše tole. Kar bom prebral je malo daljši odlomek in to je eden zadnjih citatov, ki jih bom danes prebral. In tudi nekoliko nerazumljiv, malo tehnično zveneč, gotovo vsaj delno zato, ker je iz rokopisa, ne iz knjige, ki bi bila pripravljena za objavo. Ampak bom, potem, ko ga bom prebral, ga bom potem razložil, bom povedal, kaj Marks tukaj misel. Prebral ga bom pa samo zato, ker vem, da kljub temu, da sem dal tist tekst, kjer je ta odlomek, kjer lahko najde ta odlomek v branje, verjetno niste čisto vsi tega prebrali, tako da dovolite mi, da to naredim namest vas jaz. Takole piše Marks v Grundrisse. Pri najbolj plitvem pojmovanju se kaže distribucija kot distribucija produktov. S tem pa je še bolj oddaljena od produkcije in je glede na njo kvazi samostojna. Toda preden je distribucija produktov, je prvič distribucija produkcijskih instrumentov in drugič, kar je nadaljna določitev istega razmerja, distribucija članov družbe med različne vrste produkcije. To je subsumpcija individuov določenim produkcijskim razmerjem. Distribucija produktov je očitno zgolj rezultat te distribucije, ki je vključena v produkcijski proces sam in ki določa členitev produkcije. Verjamem, da ni bilo najbolj razumljivo, kar je Marks tukaj napisal in velik del Grundrisse je tako nerazumljiv, ampak kar jaz mislim, da Marks tukaj piše, je, da neenaka razporeditev, neenaka razdelitev, neenaka distribucija produkcijskih sredstev, oziroma tega, čemu Marks pravi produkcijski instrumenti, ta neenaka razdelitev implicira ali pa določa obstoj in neenako razdelitev zmožnosti črpanja presežnega produkta iz neposrednih producentov. Kar se potem nadalje kaže, kot piše Marks nekoliko ezoterično, nadalje kaže v produkcijskih odnosih, torej v odnosih, v katere ljudje stopajo za voljo ustvarjanja oziroma proizvajanja svojega družbenega življenja. Rečeno zelo jedrnato, določen vzorc razporeditve lastninskih odnosov, torej določen vzorc razporeditve produkcijskih sredstev v vsaki družbi, ustvarja določen temu ustrezajoč vzorc produkcijskih odnosov. Kar je pomembno je, da na podlagi tega, torej na podlagi te neenake razporeditve lastninskih odnosov oziroma, kar je isto, produkcijskih sredstev, na podlagi tega nastaneta vsaj dve skupini družbenih akterjev.
skupina izkoriščevalcev, torej skupina tistih, ki lahko živi prek črpanja bogatstva, ki ga ustvarja druga skupina, in pa jasno skupina izkoriščenih, torej skupina tistih družbenih akterjev, ki proizvajajo to bogatstvo, ki ga potem črpajo izkoriščevalci. Skratka, neenaki lastninski odnosi so podlaga za razredne in s tem produkcijske odnose. Pravzaprav so razredni odnosi, to čemu pravimo razredi ali pa razredni odnosi, so pravzaprav samo drugo ime za neenako porazdeljene lastninske odnose. Produkcijski odnosi so pa potem, kot v zgornjem navedku pravi Marx, samo nadaljna določitev istega razmerja. Torej, so produkcijski odnosi so zgolj nadaljna določitev lastninskega odnosa. Torej, še enkrat bolj jedrnato rečeno, ključ so lastninski odnosi. Glede na to, kako so lastninski odnosi razporejeni, kako so razporejeni produkcijski instrumenti, torej tovarne, tehnologija, orodja in podobno, glede na to imamo potem tudi konkretne produkcijske odnose, torej odnose, v kateri ljudje stopajo za voljo reproduciranja samih sebe. Torej, odnose v kapitalizmu delavca in kapitalista, v feudalizmu pa kmeta in feudalnega gospoda. Bolj konkretno, kot sem ravno kar povedal, feudalni lastninski odnosi, na primer, torej odnosi med relativno avtonomnimi na eni strani in relativno neavtonomnimi lastniki produkcijskih sredstev na drugi strani, torej odnosi med kmeti in feudalnimi gospodi, ustvarjajo feudalne produkcijske odnose. Torej, ustvarjajo produkcijske odnose, za katere je, o tem smo že veliko govorili, tle sam ponavljam, ustvarjajo produkcijske odnose, za katere je značilno črpanje bogatstva iz rok neposrednih producentov na oseben način, torej prek zunaj ekonomskih, politično-vojaških sredstev. Kapitalistični lastninski odnosi na drugi strani, torej odnosi med absolutnimi lastniki in absolutnimi nelastniki produkcijskih sredstev, pa ustvarjajo kapitalistične produkcijske odnose. Torej odnose, o tem smo tudi že veliko govorili, za katere je značilno črpanje bogatstva prek teh bolj neosebnih, ekonomskih sredstev. Torej običajno, ne, če pogledamo kapitalistične družbe, običajno lahko, vsaj po marksistični teoriji, kapitalisti črpajo presežno bogatstvo iz delavcev, ne z pištolami in z drugimi vojaško-političnimi prisilnimi sredstvi, ampak preprosto na podlagi dejstva, da delavci pridejo v njihove tovarne in prodajo svojo delovno silo. Marx bi rekel, da je izkoriščanje tukaj to, da delavec ne proda svojega konkretnega dela, količine dela, ki ga opravi za kapitalista, ampak proda svojo zmožnost za delo. In vrednost zmožnosti za delo, vrednost delovne sile, je seveda lahko, ni nujno, ampak lahko je in običajno je, nižja od vrednosti, ki jo delavec ustvari v produkcijskem procesu. Ni moj namen tukaj iti v Marksovo teorijo izkoriščanja, to gotovo poznate. Kar hočem sam povedati je, da različna razporeditev lastninskih odnosov, na primer kapitalistična na eni strani in feudalna na drugi strani, ustvarja različne produkcijske odnose. Na eni strani imamo kapitalistične produkcijske odnose, za katere je značilno to neosebno črpanje presežnega bogatstva, kjer ni nujno nobene osebne prisile, vsaj izven produkcijskega procesa in do tega še pridemo. Na drugi strani imamo pa feudalne produkcijske odnose, kjer seveda je vsakemu srednješolcu znano, da feudalci ne morejo drugače črpati presežnega produkta iz kmetov kot v obliki desetine, kot v obliki tlake in drugih prisilnih, osebno prisilnih načinov, ki jih ne morejo drugače zagotoviti kot prek vojaško-političnih sredstev, torej z grožnjo, orožja, nasilja in podobnih reči. Kot sem rekel, to ni nič zelo novega, samo še na hitro sem hotel ponoviti, večkrat smo že o tem govorili tekom seminarja, no ampak kar pa je novo in kar pa je pomembno za našo razpravo danes, je pa tole. Razredni odnosi, torej neenako razporejeni lastninski odnosi, so nujno antagonistični. To pomeni z drugimi besedami, da razredni odnosi ne morejo biti drugačni, kot da so si vsaj deloma medsebojno nasprotujoči. To je tako zato, ker razredne odnose sestavljata, kot smo že omenili, vsaj dve skupini družbenih akterjev, ki imata zelo različne vloge v teh razrednih odnosih. Ena skupina namreč črpa presežno bogatstvo iz druge, druga pa ustvarja to bogatstvo, ki je potem črpano iz nje, na prisilen in neprostovolen način, seveda. Razredni odnosi so torej, z drugimi besedami, izkoriščevalski odnosi. Odnos je izkoriščevalski,
če gre v njem za črpanje presežnega bogatstva. Torej, odnos je izkoriščevalski, če gre v njem za črpanje, ki ni niti recipročno, niti prostovoljno, ampak je prisilno in jasno nedemokratično, neprostovoljno odločeno. Tukaj, torej, ko govorimo o razrednih odnosih, ko govorimo o izkoriščevalskih odnosih, je res ključen ta element prisile. In to bo imel ključne posledice, teoretske implikacije, pa tudi politične implikacije, do katerih bomo prišli kasnej in zaradi katerih bi marsikateri marksist, bolj strukturalističnega nagnjenja, se uprl naši marksovski teoriji razreda in do tega očitka bomo še prišli potem na koncu tega srečanja. Skratka, ključen je, kot pravim, element prisile. Zakaj? Ključen je zaradi tega, ker če bi rekel, da so razredni odnosi, torej da so izkoriščevalski odnosi preprosto katerikoli odnosi črpanja presežnega bogatstva ali pa bogatstva nasploh iz ene skupine in potem predajanje tega bogatstva neki drugi skupini, potem bi prišli do absurdnega sklepa, da bi morali reči, da so tako darila, kot tudi, na primer, socialni transferi od bogatih k revnim, razredni, izkoriščevalski odnosi. Če ne bi imeli tega elementa prisile, če bi samo rekel, vsak odnos je razredne narave ali pa izkoriščevalske narave, če le gre za črpanje in pretakanje bogatstva od ene skupine k drugi, potem bi seveda moral reči, da če reveži dobijo socialne transferje, državno pomoč, na tak način, da država obdavči kapitaliste, da so izkoriščevalci. Torej, prišli bi do absurdnega sklepa, da reveži izkoriščajo bogate. Tako da, da se izognemo temu absurdu, moramo reči, da je odnos razreden ali pa izkoriščevalski, samo če je, poleg tega, da gre za črpanje presežnega bogatstva, to črpanje presežnega bogatstva tudi prisilno, da poteka na prisilen način. To je jasno, verjetno zelo očitno, če imamo v mislih predkapitalistične razredne odnose, prej že omenjene feudalne razredne odnose oziroma feudalne družbe, kjer je bilo izkoriščanje vedno politično vojaške oblike, vedno feudalni gospodi niso mogli drugače črpati presežnega produkta, kot da so grozili kmetom z orožjem in nasiljem, ampak ni pa tako jasno, to moramo priznati, kje je ta element osebne prisile v kapitalizmu, v kapitalističnih družbah, v razrednih odnosih znotraj kapitalističnih družb, kjer sem ravno kar rekel, da črpanje presežnega bogatstva običajno ne poteka na osebni prisilni način, ampak je običajno bolj to formo neosebnega, strukturnega, ekonomskega značaja. Ne? In do tega bomo še prišli v nadaljevanju. No, ampak zaenkrat je pa dost pomembno naslednje in to je tudi delno povezano s tem, kar sem ravno kar rekel. Pomembno je, da kjerkoli obstajajo neenako razporejeni lastninski odnosi, torej po definiciji v vsaki razredni družbi, tam nujno obstaja izkoriščanje. Torej, kjerkoli obstajajo neenako razporejeni lastninski odnosi, obstaja prisilno črpanje presežnega bogatstva iz rok neposrednih producentov. To pa jasno pomeni, da v vsaki razredni družbi, v kateri obstaja izkoriščanje in domnevno je po definiciji razredna družba izkoriščevalska družba, obstajajo nasprotujoči si materialni interesi. To pomeni, da imajo izkoriščani, ali pa tista skupina, ki izkorišča na eni strani in tista skupina, ki je izkoriščana, na drugi strani zelo različne materialne interese. Lahko bi celo rekel, da imajo v marsikaterem trenutku nasprotujoče si, neposredno nasprotujoče si, polarno nasprotujoče si materialne interese. Zdaj, jaz nočem reči, da so ti materialni interesi izkoriščanih in izkoriščevalcev vedno in popolnoma v medsebojnem nasprotju, kot bomo videli v nadaljevanju, to velikokrat celo ni tako in ima pomembne implikacije, ampak načeloma, običajno pa so. Ne morajo biti, rečemo tako, ne morajo biti na dolgi rok v razrednih družbah pomirjeni. Na dolgi rok izkoriščeni in izkoriščevalci v razredni družbi, zato ker poteka ta odnos izkoriščanja med njimi, morajo prideti na takšen ali pa drugačen način, na bolj ali pa manj izrecen način v medsebojno nasprotje, v medsebojni antagonizem. Njihovi ekonomski interesi preprosto niso skladni. To je najlažje, se mi zdi, videti
na podlagi celo vsakdanjega primera iz kapitalistične družbe, ne samo feudalne družbe, kjer verjetno ni glih težko videti, da ni v interesu kmeta, če pride feudalni gospod na njegovo zemljo in ga tam z meči in konjeniki sil, da mu preda presežno delo ali pa presežni produkt, ki ga je ustvaril na svoji zemlji. No, ampak kot pravim, lahko vidimo nekaj podobnega tudi v kapitalizmu. Če se ozremo v produkcijski proces in razmišljamo o tem, kaj tam kapitalist in delavc delata. Marsikdaj kapitalist v produkcijskem procesu, če ne celo vedno, ali pa namestniki kapitalista, torej razni menedžeri in nadzorniki, delavce v produkcijskem procesu silijo, da delajo za nižje plačilo, ali pa bolj pogosto, ker tega res ni več vsaj na zahodu tok, bolj pogosto, da delajo hitrejš, da delajo bolj intenzivno, da delajo za daljši delovni čas, ali pa, kar je gotovo sploh v akademskem svetu zelo znano, da delajo čez vikende, da delajo izven svojega, da delajo izven svojega delovnega, formalnega delovnega časa, ali pa da delajo pod, to pa je sploh jasno v času ekonomske krize, da delajo pod manj varnimi delovnimi razmerami, da jim vzamejo nekatere pravice, da odzamejo nekatere varnostne mehanizme, ki so preobstajali na njihovem delovnem mestu, zato ker je bolj profitabilno brez teh varnostnih mehanizmov delati v času krize in podobno. Verjetno si lahko vsi predstavljate, za kakšen odnos med delavcem in kapitalistom gre običajno v produkcijskem procesu. Kapitalist mora običajno pritiskati, bolj ali manj osebno, običajno kar osebno, na delavca na tak način, kot sem lih kar povedal, preprosto zato, ker je kapitalist sam pod običajno neosebnim pritiskom tržne konkurence. Kapitalist, preberte samo kakšen časopis, kot so na primer Finance, kjer marsikateri kapitalist ali pa njegovi ideologi zelo resnicoljubno izpovejo svoje tegobe, ki jih doživljajo v odnosu do tržne konkurence. Namreč tržna konkurenca pritiska na kapitaliste na ta način, da kapitalisti na tak ali drugačen način skušajo proizvajati čim več profita, drugače jim preti bankrot, če ne uspejo proizvajati vedno več profita. Ne? Zato konc koncev na eni strani uvajajo tehnološke inovacije stalno v produkcijski proces in o tem smo govorili na šestem srečanju, s tem namreč nižajo svoje produkcijske stroške in lahko, so lahko bolj konkurenčni od ostalih kapitalistov in zasežejo njihov tržni delež in si na ta način pridobijo profit. Na drugi strani pa jasno, kot sem lih kar povedal, kapitalisti največ profita izžemajo iz delavcev, tako da oziroma iz produkcijskega procesa, tako da preprosto pritiskajo na delavca na že omenjen način, da dela hitrej, da dela dlje, da dela bolj intenzivno ali pa da dela enako kot prej, ampak za nižje plačilo. To so vse načini, kako črpa kapitalist iz njega več presežnega produkta. Skratka, akt izkoriščanja, to dejanje izkoriščanja, črpanje preseženega bogatstva iz delavca, običajno implicira, običajno pomen določeno mero pritiskanja, osebnega pritiskanja na izkoriščanga, določeno mero prisile. Hkrati in povezano, izkoriščanje običajno pomeni določeno mero spodjedanja materialne dobrobiti izkoriščanga, v tem primeru na primer delavca. Namreč, ko kapitalist pritiska na delavca, da dela hitreje, da dela intenzivneje, da dela dlje časa ali pa za nižje plačilo, v bistvu naredi dvoje. Prvič, kar kapitalist naredi, je, da osebno prisiljuje delavca, da dela hitreje ali pa bolj intenzivno. Drugič, kar naredi kapitalist, je pa, da s tem, ko izkorišča delavca, spodjeda, kot sem ravno kar rekel, njegovo materialno dobrobit na čist neposreden način. Če ima nekdo nižjo plačo ali pa če nekdo dela pod manj ugodnimi produkcijskimi razmerami ali pa celo pod manj varnimi produkcijskimi razmerami, potem jasno njegova materialna dobrobit je vsaj na nek način načeta, na nek način spodjedena. In oboje, kar sem zdaj povedu, torej tako osebno prisiljevanje kot spodjedanje materialne dobrobiti je ključno za to marksovsko teorijo razreda, do katere še prihajamo. Namreč, tako osebna prisila kot spodjedanje materialne dobrobiti sta tako pomembni dejstvi, zato ker to pomeni, ti dve dejstvi pomenita, da kapitalist pri izkoriščanju delavca ali pa feudalni gospod pri izkoriščanju kmeta, nismo omejeni samo na kapitalizem, pri tej teoriji razreda, običajno frustrira dve osnovni, dve univerzalni človeški potrebi.
To sta potrebi po avtonomiji in potrebi, oziroma potreba po avtonomiji in potreba po materialni dobrobiti. Zdaj, če pa drži, da izkorišča ti dve osnovni, univerzalni, to, če mora bi lahko rekli, človeški potrebi po materialni dobrobiti, vsaj neki stopni materialne dobrobiti in neki stopni osebnega dostojanstva, osebne avtonomije, pa to pomeni jasno dvoje. In o tem smo že govorili na metodoloških srečanjih. Prvič pomeni, da kjerkoli in kadarkoli v zgodovini bo obstajalo izkoriščanje, se bodo ljudje temu izkoriščanju vsaj minimalno upirali. To je pravzaprav pomen Marksovega znanega aforizma iz komunističnega manifesta, po katerem je vsa dotedanja zgodovina, zgodovina razrednih bojev. Kar Marks misel s tem, vsa dotedanja zgodovina je zgodovina razrednih bojev, preprosto misel to, da kjerkoli obstaja izkoriščanje, bo obstajalo vsaj nekakšno minimalno upiranje temu izkoriščanju strani tistih, ki so izkoriščeni. Skratka, pomeni, oziroma Marx pravi z drugimi besedami, da je zmožnost in prisotnost upiranja izkoriščanju univerzalna. Da obstaja neodvisno od tega, kateri kulturi ali pa kateri zgodovinski epohi človek, ki je izkoriščan, pripada. Vsako človeško bitje, že zato, ker je človeško bitje, se je zmožno upirati izkoriščanju, popolnoma neodvisno od kulture, v katero je to človeško bitje potopljeno. Ampak drugi čin zelo tesno povezano s tem, kar je pomen tega, o čemer ravno kar razpravljamo, je govor o tej frustraciji osnovnih temeljnih univerzalnih človeških potreb, je, da ker izkoriščanje frustrira to, ti dve osnovni univerzalni človeški potrebi, to pomeni, da nobena ideologija, nobena vladajoča norma, nobeno družbeno pravilo ne more popolnoma preprečati tega dejstva, torej dejstva, da ljudje prepoznajo, da so izkoriščeni. Z drugimi besedami, nobena ideologija, nobena norma ni tako močna, ne gre tok do konca dol, da bi zavedno onemogočila ljudem prepoznanje, da jih nekdo izkorišča. To preprosto sledi iz tega metodološkega dejstva, ki sem ga že zagovarjal na začetku seminarja, da vsaj po tem sodobnem historičnem materializmu, ki ga tukaj zagovarjamo, ljudje niso zgolj produkt kulture in ideologije, vladajočih ideoloških diskurzov in vladajočih kulturnih norm. Ampak so vedno so še nekaj več. Ljudje niso zgolj družbeni, niso zgolj ideološki ali pa kulturni produkti. Niso zgolj, kot bi rekel Althusser, pasivni nosilci prevladajočih družbenih struktur. Zdaj, jasno, ta dva sklepa lahko sprejmemo samo, če sprejmemo pojem človeške narave, o katerem sem že govoril oziroma smo že razpravljali na začetku seminarja. Jaz tukaj mislim, da nimamo časa in konc koncev vi nimate upravičenja, nimate potrpežljivosti ali pa potrpljenja, da bi slišal mojo ponovitev teh argumentov, o katerih smo zelo nadolgo razpravljali na prvih treh metodoloških srečanjih, torej argumentov, razlogov, zakaj je smiselno sprejeti pojem človeške narave in zavrn trditve metodoloških holistov, ki pravijo, da so ljudje zgolj produkti vladajočih norm, vladajočih družbenih struktur ali pa ideologij in ki pravijo, da gresta ideologija in kultura do konca pri ljudeh, kot pravi Richard Rorty, torej, da so subjekti, človeški subjekti, zgolj produkti diskurzivne interpelacije in vladajočih norm. Ne bom šel v to, ampak zgolj ponovil pa bi, da je pojem človeške narave temeljnega pomena za marksizem. Preprosto ne moramo imeti vsaj teorije razreda, marksistične teorije razreda, ne da bi se strinjali, ne da bi sprejemali takšen ali drugačen pojem človeške narave. Ogromno pojmov človeške narave je zelo problematičnih in malo katerega bi upal jaz zagovarjati, večina je biološko-redukcionističnih, ampak obstajajo pa tudi nekatere teoretizacije človeške narave, ki so veliko bolj prepričljive. O teh smo delno že govorili na začetku seminarja, ampak če koga to bolj zanima, če kdo ni bil na začetku seminarja na srečanjih in ga bolj zanima ta pojem človeške narave, mogoče je skeptičen, upravičeno skeptičen do tistih pojmov človeške narave, o katerih je že slišal na faksu ali pa
v kakšnih revijah, kar je bolj problematično. Naj to na koncu pove in lahko še o tem na koncu razpravljamo ali pa si kako dopisujemo, pošljem jaz kakšen članek. Zdaj le namreč nimamo časa, da bi se še enkrat to spustili. Zgolj verite, da moramo, če hočemo imeti to teorijo razreda, ki jo bom zdaj tukaj jaz do konca orisil, moramo sprejeti nekakšen pojem človeške narave. Ok, torej, na tem mestu mislim, da je smiselno, da gremo naprej do še ene ključne poante in s tem se bomo vrnili malo na tisto, kar smo že govorili. In to je, ta poanta je, da je v takšni marksovski teoriji razreda nujno treba razlikovati med tem, čemu bomo rekli nekoliko problematično, mislim, to so moje besede, upam, da ima kdo kakšne boljše izraze za to, jaz se nisem glih ukvarjal za to, da bi se dobro slišal, ampak da moramo razlikovati med na eni strani minimalnim razrednim bojem in na drugi strani polnim, v narekovajih, polnim razrednim bojem. Z minimalnim razrednim bojem mislim tist bolj ali manj nujen, bolj ali manj vseprisoten boj med izkoriščevalci in izkoriščenimi. S tem mislim, da kjerkoli je izkoriščanje, kot smo že prej povedali, je tudi minimalno upiranje temu izkoriščanju. Ne more biti izkoriščanja, ne da bi se izkoriščani vsaj minimalno upirali temu aktu izkoriščanja. Takšen minimalen razreden boj nikakor ne implicira nobene izrecne zavesti o tem razrednem boju, nobene marksistične teorije tega boja, nobenega političnega delovanja. Tisti, ki so upeti v minimalni razredni boj, ni treba, da vejo, da so upeti v to, čemu bi mi rekli minimalni razredni boj, ni treba, da vejo, da so marksistično gledano izkoriščeni, ni treba, da so socialisti, da so člani kakršnekoli stranke ali karkoli. Takšen minimalni razredni boj je samo, v narekovajih samo, pogajanje glede višine plač, pogajanje glede delovnih pogojev, pogajanje glede varnostnih razmer na delu, dolžine delovnega dne. Skratka, to, kar se dokaj na vsakdani ravni dogaja med kapitalistom in delavcem ali pa med predstavniki delavcev in kapitalistov. Skratka, ta back and forth med tem, koliko kapitalist hoče, da delavc dela in koliko delavc hoče, da dela. To je valjda v dejanskem svetu je to veliko bolj kompleksno, ker so tukaj razne službene pogodbe in podobno, ampak vidite poanto. Gre skratka za te, to, če mora bi običajno marksisti nekoliko pejorativno, in po mojem mnenju je narobe, da je pejorativno to, rekel reformizem ali pa reformistični boji. Skratka, nobeni razredni boji, ki bi šli onkraj kapitalizma ali pa feudalizma, nobeni razredni boji, ki bi vključevali izredno zavest in podobno, ampak gre prosto ta boj za eksistencialno in eksistenčno reprodukcijo, preživetje. To, kar se na primer zdele veliko bolj izredno kot v Sloveniji, čeprav tudi v Sloveniji to obstaja, dogaja v Grčiji, izuzemši Sirizo in vse skupaj, ampak kar pač se dogaja v glavah delavcev, ko jih sploh v ekonomski krizi in sploh v državah, kot je Grčija, tako hudo na njih pritisnjo kapitalisti v produkcijskem procesu, kot so na grške delavce. To je skratka minimalni razredni boj. No, in jaz pravim, da moramo razlikovati med tem in še enim drugim, še eno drugo različico razrednega boja. Ta različica razrednega boja je to, čemu jaz nekoliko korno pravim, polni razredni boj. Polni razredni boj bi lahko rekel, da je tistem zelo redek boj med izkoriščenimi in izkoriščevalci je tisti boj, ki pomeni izrecno zavest o izkoriščenju, ki pomeni izrecno zavest o njegovih izvorih. Je tisti razredni boj, ki pomeni izrecno politično delovanje. Torej, je tisti razredni boj, ki obstaja takrat, ko imaš množičnih socialističnih strank, ki pač se zelo jasno, zelo javno bijejo z drugimi strankami in z drugimi gibanji in ko imaš militantne delavce, ki govorijo z raznimi slogani in drugimi političnimi izrazi. Skratka, bolj ali manj revolucionarni boj. To je, skratka, vemo vsi, zelo, zelo poredko, tako danes kot tudi nekoč. Torej, tako v kapitalističnih kot predkapitalističnih družbah je takih revolucionarnih bojev dokaj malo. To je tisti polni razredni boj. No in pomembno pri tem razlikovanju je naslednje. Povezava med tema dvema bojema, med minimalnim in polnim razrednim bojem, jaz mislim, da je takšna, da polni razredni boj, čeprav se zgodi zelo malkrat,
vedno izhaja iz minimalnega razrednega boja. Torej, vedno, ko polni razredni boj obstaja, kar je sicer zelo malkrat, enkrat naprimer je bilo to leta 1917, enkrat drugič je bilo to naprimer leta 1968, spet tretjič je bilo to naprimer leta 1871, to so vse primeri polnega razrednega boja, torej to je malkrat v zgodovini se to zgodi, ampak ko to obstaja, ko obstaja tak polni razredni boj, se ta polni razredni boj vedno razvije iz preobstoječih minimalnih razrednih bojev. Torej, ta revolucionarni boj ne, malkrat obstaja, ampak ko obstaja, vedno vznikne organsko iz reformističnih, v narekovaju, minimalnih razrednih bojev. Jaz mislim, da, in to je ključno za marksiste, ki so dolgo časa trdili nekaj obratnega, da ni nobenega radikalnega prepada, nobene radikalne lukne, ni med na eni strani temi manjšimi osko-ekonomskimi, ekonomističnimi boji in večjimi široko-političnimi boji. Seveda je razlika med njimi v smislu, da če so ti prvi boji načrtno takšni, naprimer to, kar socialdemokrati delajo, kjer ki mislijo na ideološki ravni, da se ne da iti onkraj kapitalizma ali pa da niti ni zaželeno iti onkraj kapitalizma in da je zato treba biti reformizem, seveda je take reformističen, seveda je takšne razredne boje ali pa antagonizme smiselno, vsaj na teoretski ravni, če že ne politično obsojati, smiselno razkrivati, da niso dovolj globoki, da ne grejo dovolj daleč in podobno. Ampak, ko pa delavci, čist neodvisno od tega, so socialdemokrati ali karkoli drugega, ko pa delavci bijajo te boje na točki produkcije običajno, pa jaz mislim, da ni nobenega razloga, da bi jih denuncirali kot reformistične ali pa kot nevredne, kot naivne boje, ki niso revolucionarni. Kako naivni so delavci, da niso revolucionari in da se samo glede višine svojih plač pogajajo. Gotovo morajo imeti to v mislih teoretiki, ampak hkrati pa mislim, da morajo tudi priznati, da ti reformistični boji, če kdaj iz njih vzniknejo revolucionarni boji, se to zgodi nujno, tako da najprej obstajajo ti reformistični boji. Revolucionarni boji ne padejo kar iz neba. Ok, skratka, prvi so torej podlaga za druge. Minimalni razredni boj se zelo malokrat poraja, zelo malokrat se zgodi, ampak ko pa se zgodi, pa organsko izhaja iz teh minimalnih razrednih bojev. Ok, to je skratka marksovska teorija razreda v zelo splošnem orisu. Zdaj bom še enkrat povzel na kratko in na malo bolj formalen način, pa bom prišel še do treh zelo vplivnih, pomembnih očitkov glede te teorije in do nekaterih političnih implikacij glede te teorije razreda. Potem pa lahko razpravljamo. Začuda bomo imeli danes dosti časa še za razpravo. Ok, če zdaj na hiter povzamem to teorijo razreda, ki sem jo lih kar predstavil in če jo na bolj formalen način povzamem, bolj zgoščeno, lahko rečem tole. Ko neka gens, ko nek akter, družbeni akter, zaseda družbeni položaj izkoriščenega delavca, bomo imeli v mislih zdaj kapitalizem. Torej, kako izkoriščanje, kako razredna teorija, razredni odnosi delujejo v kapitalizmu. To vse obstaja tudi v feudalizmu in v tributarnih produkcijskih načinih in v sužnje lastništvu in podobno, ampak bomo imeli v mislih kapitalizem čist za voljo lažje ponazoritve. Skratka, ko nek akter zaseda družben položaj izkoriščenega delavca v mreži družbenih, v mreži kapitalističnih odnosov razreda oziroma v mreži kapitalističnih razrednih odnosov, je v bistvu podvržen dejstvu izkoriščenja. Skratka, zato, ker je delavc na tem strukturnem položaju, bi nekateri marksisti rekli, strukturnem položaju delavca, strukturnem položaju izkoriščenega, torej, ker je razlaščen produkcijskih sredstev, iz tega sledi, da je podvržen dejstvu izkoriščenja. Torej, da je podvržen osebni prisili delodajalca, ki od njega zahteva, da dela hitrejš, da dela dlje, da dela za nižje plačilo, da dela da dela pod istimi ali pa slabšimi delovnimi pogoji. Skratka, vse to, kar se sploh v ekonomskih krizah zelo jasno vidi. To dejstvo izkoriščenja, ki se kaže tudi na druge načine, ne samo na ta osebno prisilni način, ampak ta je eden pomembnejših, to dejstvo izkoriščenja frustrira nekatere potrebe izkoriščenega akterja. Torej, frustrira recimo dve človeški potrebi tega agensa. Potrebo po materialni dobrobiti na eni strani in potrebo po avtonomiji, po osebni avtonomiji na drugi strani.
Iz tega sledi, iz tega, da to dejstvo izkoriščenja frustrira delavčeve, vsaj dve delavčevi osnovni potrebi, potrebo po avtonomiji, potrebo po materialni dobrobiti, lahko rečemo, da sledi, da biti delavc pomeni biti podvržen izkušnji izkoriščenja. Ne samo dejstvu izkoriščenja, ampak bolj pomembno izkušnji izkoriščenja. Zatka, pomeni, biti delavc pomeni čutiti na še seveda tok predteoretski in nereflektiran način, ampak čutiti, zaznati to dejstvo izkoriščenja. Vprašajte skoraj vsazga, ki hod v službo in bomo rekel, da je pa sranje, da nerad hod v službo ob 7. zjutri in da nerad posluša šefa, ki mu nabija in ki mu grozi s tem, da ga bo ali odpustil, ali da bo kakšne druge sankcije, ali da bo ne bo dobil naslednji let povišice, whatever. Skratka, ljudje niso radi delavci, no, to je gotovo. Skratka, dejstvo, da biti delavec pomeni čutiti izkoriščenje na še tako predteoretski in samoizkustveni način, to dejstvo pomeni, oziroma to dejstvo obstaja, zato ker so frustrirane nekatere osnovne potrebe, vsaj običajno, nekatere osnovne potrebe delavcev, o katerih smo že govorili. Osnovne potrebe, ki jih ne more prikriti nobena ideologija. Gotovo lahko vladajoča ideologija, pa tudi spontana ideologija, močno prepreči, močno ovira prepoznanje izkoriščenja. Vsa ta malopodjetniška ideologija in zmoram, če želim in podobno, vse to gotovo pri marsikaterem delavcu vsaj nekoliko otopi njegovo razmišljanje o tem, kako v slabem položaju je. Gotovo je marsikateri delavc zaradi te ideologije bil v narekovajih zaveden in ni podprl socialistične stranke ali karkoli, ampak naivno je pa misliti, da to velja za vse in da je tako totalizirajoče, da je tako absolutno, da se delavci preprosto sesujejo pod težo, pod pritiskom vladajoče ideologije, medijev in ne vem, tega, kar ideologi in naše norme, ki upravičujejo izkoriščanje, govorijo in nam nalagajo. Gotovo vsaj na neki primitivni ravni čuti, da niso stvari v redu, da gotovo niso v redu. Mogoče nima alternative v glavi, ampak čuti, da nekaj ni v redu, ne glede na to, kaj se lesketa iz oglas panojev in iz televizijskih zaslonov. Skratka, to, kar je nadalje pomembno, je, da to izkušanje dejstva izkoriščenja, torej ne samo, da dejstvo izkoriščenja obstaja, ampak to, da delavci dejansko izkušajo na takšen ali drugačen način dejstvo izkoriščenja, dejstvo, da se iz njih črpa presežen produkt, to izkušanje dejstva izkoriščenja prinaša delavcem določene oportunitetne stroške. To pomeni, z drugimi besedami malo manj tehnično, da če izkoriščeni delavci ne skušajo vsaj nekoliko omiliti tega izkoriščanja, ki so mu podvrženi in te izkušnje izkoriščanja, ki jo imajo v glavah, zato ker so izkoriščeni, bojo še naprej utrpeli določene stroške ali bojo pa celo ti stroški vse večji. Namreč tisti delavci, ki se ne bodo svojim kapitalistom včasih kar ostro pogajali glede višine plač, pogajali glede dolžine delovnega dne in mu nasprotovali, ko bo hotel, da delajo še čez vikend in zunaj svojega delovnega časa in podobno, teda tisti delavci, ki se bo preprosto nazaj vsedli in rekli, meni vse en, izkorišči me, kakor hočeš, ti delavci bojo običajno kar močne stroške utrpeli, osebne stroške. Tako na kratki, kot na srednji, kot na dolgi rok. Zato običajno lahko sklepamo na ravni teorije, da bojo imeli, da bo v njihovem interesu, da bo v njihovem interesu, da se operejo tem izkušnjam izkoriščanja, ki jim prinašajo stroške. Namreč vsak, kolikor toliko racionalni akter se bo operil, če mu bojo nekatere izkušnje ali pa nekatera delovanja, nekatere situacije prinašale še dodatne stroške. To pa jasno pomeni, torej, če lahko rečemo, da imajo delavci materialni interes še tako majhen, ampak gotovo pa obstaja materialni interes, da se operajo izkoriščanju, bolj izkušnji izkoriščanja in prek izkušnje izkoriščanja izkoriščanju. Če lahko to rečemo, iz tega jasno sledi, da bo vsaj načeloma delavci delovali v skladu s svojim interesom. Torej, vsaj načeloma se bodo operali dejstvu in tej izkušnji izkoriščanja. Skratka, to se mogoče nekaterim zdi čist samoumevno, ne vem kaj bi, mislim,
presenečeni bi bili, ko bi se s kakšnim sociologom pogovarjali, na kakšen način vse bi vam nasprotoval, ampak zato mislim, da je smiselno na tak formalen način tudi to sklicevanje na interese in oportunitetne stroške in podobno utemeliti to teorijo razreda. Ampak kar je zares pomembno, je seveda naslednje. In to je, da razredna struktura, kaj je razredna struktura, ne enaka razporeditev lastninskih odnosov. Razredna struktura, v katero so delavci vpeti, navdajajo te delavce z materialnimi interesi ali pa z materialnim interesom, da se delavci izkoriščeni vsaj delno, vsaj minimalno upirajo. To se dogaja, torej razredne strukture ga navdajajo delavca z materialnimi interesi, da se upira izkoriščeni vsaj na minimalen način, zato ker, če se ne bo delavc upiril temu izkoriščenju, bo zaradi svojega strukturnega položaja, torej zaradi svojega položaja delavca, dejstva, da nima doma tovarn, s katerimi bi lahko proizvajal ali za svojo lastno preživetje, ali pa tako, da bi druge delavce najel, pa da bi on njemu delal, on bi se pa nazaj usedil in počival. To dejstvo, torej dejstvo, da so delavci delavci, pomeni, da bojo še naprej utrpeli iste stroške ali pa da se bojo ti stroški vsaj povečvali. In da zato, torej, ti stroški so padanje materialne dobrobiti, spodjedanje osebne avtonomije in tako naprej. To pomeni, da bo v interesu delavcev, da vsaj deloma umilijo, če že ne spremenijo, in v obdobjih revolucionarnih nemirov gotovo lahko govorimo tudi o spreminjanju, ne samo o omiljanju, da umilijo ta svoj položaj, ta svoj družbeni položaj. Torej, da skušajo vsaj delno spremeniti to razredno strukturo, ki jim prinaša te stroške, ki jim jih prinaša. In jasno, če imajo interes za to delovanje, bodo običajno tako delovali. To je marksovska teorija razreda in razrednega boja v jedru, v zelo jedrnato povedano. Zdaj, kot sem omenil na začetku, je več očitkov tej teoriji razreda, tej teoriji razrednega boja in zelo na hiter v roku 10 minut ali pa malo manj bom šel skozi vsaj prva dva ta očitka. Prvi očitek je, da če je res to, kar pravi marksovska teorija razreda, torej če je res, da imajo delavci materialni interes, da se upirajo izkoriščenju in da torej, kapitalizem ni v njihovem materialnem interesu, vsaj ne na dolgi rok, potem je zelo nenavadno, da še ni prišlo do revolucionarnega upiranja izkoriščanju, da še ni prišlo do revolucionarnega upiranja kapitalizmu. Zdaj, prvi način, kako se odzvati na ta očitek, je seveda, da rečemo, da je prišlo do revolucionarnega upiranja kapitalizmu velikokrat in da je velikokrat to upiranje bilo krvavo zatrto, ampak gotovo pa imajo kritiki prav, da čeprav je marsikdaj že, rečemo v 200 letih, tako zelo makro gledano, prišlo do revolucionarnih upiranj izkoriščenju, pa vse ne moramo reči, da lih na bolj mikronivoju iz leta v leto velikrat pride do revolucij. Gotovo še ni velikrat prišlo do revolucij, če gledamo na tem bolj mikronivoju. Torej, če je res, potem nadaljujejo kritiki, da če je res, da je v materialnem interesu delavcev, da se upirajo izkoriščenju, zakaj potem, ok, pustimo revolucije, zakaj potem ni toliko veliko množičnih stavk, ali pa zakaj toliko malo delavcev podpira socialistične stranke? Gotovo vsaj lahko strinjamo, tisti, ki zagovarjamo tako teorijo razreda, da delavci ne stavkajo spet, vsaj na množični ravni, na dolgi rok, velikokrat. Gotovo se lahko strinjamo, da ne samo, da marsikdaj delavci ne podprejo socialističnih strank, ampak da so delavci podprejo kapitalistične stranke, torej stranke, ki so proti socializmu. Gotovo niso edini konstituenti socialističnih strank zgolj delavci in gotovo niso zgolj edini konstituenti ali pa celo prevladojoči konstituenti nesocialističnih, proti socialističnih strank delavci. Torej, kaj bi rekli na to? Če tako poudarjamo, da je v interesu delavcev, da se upirajo izkoriščenju in vse to, da se minimalno upirajo, da ta minimalni razredni boj stalno obstaja in podobno, zakaj ni polnega razrednega boja velikrat? Zakaj ni revolucij velike? Jaz mislim, da ta očitek spregleda jasno, da ravno to, kar smo omenili nekje na sredi tega srečenja. In to je, da marksovska teorija razreda razlikuje med minimalnim in polnim razrednim bojem in da ne razlikuje samo na arbitraren način. Torej, zato, ker smo zdaj videli, da imajo nekateri kritiki prav in da je naša teorija razreda slaba, dajmo si zmisel zdaj neko arbitrarno razlikovanje med polnim pa minimalnim razrednim bojem, pa bomo s tem pojasnili, zakaj se delavci vedno ne upirajo. Bomo rekli, da se delavci sam minimalno upirajo.
No, to bi gotovo bil en, vsaj prima facie, ustrezen očitek. Kaj bi na to rekel? Jaz mislim, da na to lahko odgovorimo, da ravno marksovska teorija razreda, ki poudarja vlogo materialnih interesov pri delovanju, razlaga, zakaj običajno delavci ne izvajajo revolucij, zakaj običajno delavci ne izvajajo množičnih stavk in podobno. Namreč, stopnja upiranja, mera upiranja, ki ga zahtevajo revolucije, pa ki ga zahtevajo množične stavke, je običajno vsaj delno v nasprotju pravzaprav z materialnimi interesi delavcev. Sploh v času krize, sploh v času pospešenega tekmovanja med delavci na trgu delovne sile. Skratka, delavci imajo veliko močnejši interes, da tekmujejo drug z drugim, kakor pa da se skupaj uprejo svojemu izkoriščevalcu. Torej, tudi če bi lahko rekel, da na dolgi rok imajo delavci res materialni interes, da se upirajo kapitalizmu, da se borijo za socializem in podobno, bi lahko sam najbolj naiven marksist trdil, da imajo tudi delavci na kratki rok v kontekstu ekonomskih kriz, v kontekstu razrednih odnosov v kapitalizmu, da imajo na kratki rok interes, da se upirajo kapitalizmu in da se borijo za socializem. Gotovo lahko vidimo, da vsaj na kratki rok je v interesu marsikaterega delavca, in to je čisto racionalno, da se ne opera kapitalizmu, ampak da zgolj tekmuje z drugimi delavci in da si skuša izboriti čim boljši, rečemo temu, del pite v gospodarstvu oziroma na trgu delovne sile. Zakaj, če še enkrat ponovim to, zakaj je to, zakaj se marksisti motijo, zakaj se je Marks motil, ko trdijo, da imajo vsi delavci samo en interes in ta interes je, da sesujejo kapitalizem. Zakaj to ne drži? In zakaj je ravno marksovska paradigma tista, ki lahko pove, zakaj to ne drži? Jaz mislim, da zato, ker je, kot sem že povedal, medsebojno tekmovanje na trgu delovne sile na kratek rok, vsaj običajno veliko manj tvegano, kakor zagon velike revolucije. Z drugimi besedami, medsebojno tekmovanje je veliko bolj v kratkoročnem interesu delavcev, kakor je revolucija. Preprosto ne drži, kot sta Marx in Engels trdila v komunističnem manifestu, da delavci nimajo izgubiti ničesar drugega kot svoje verige. Delavci imajo marsikaj drugega za izgubiti, kakor samo svoje verige. Hkrati moramo pa tudi jasno priznati, da je, na primer, delavski razred zelo notranje razslojena družbena skupina. Spet, samo najbolj naiven marksist bi zanikal, da delavci niso različnega spola, da delavci nimajo različnih etničnih ozadij ali pa različne veroizpovedi. Seveda, da imajo, seveda, da so delavci medsebojno na rečemo temu, kulturni ravni, ne pejorativno mišljeno, zelo medsebojno razslojeni, da se razlikujejo drug od drugega. In to pomeni, da bojo sploh v času zaostrenih razmer na trgu delovne sile, v času ekonomske krize in podobno, bojo primorani tekmovati drug z drugim. V njihovem interesu, v njihovem kratkoročnem, racionalnem interesu bo, da tekmujejo drug z drugim, ne pa da se povezujejo drug z drugim in da se upirajo skupnemu izkoriščevalcu. Razlog za to ni nobena, spet kot bi večina marksistov rekel, razlog za to ni nobena vladajoča ideologija. Razlog za to ni nobena lažna zavest, ki pač zaslepi uboge, naivne delavce in jih dela pasivne. Vladajoča ideologija, kot sem nekaj rekel, nikoli ne more iti do konca. Zato, ker pač agencije niso zgolj produkt ideologije, niso zgolj produkt kulturnih norm in družbenih interpelacij. Razlog za to, da se, dajmo se še enkrat ponovil, razlog za to, da se delavci malkrat združujejo in da velikrat med seboj tekmujejo, je ta, da tekmujejo med seboj, da se ne združujejo zaradi svojih jezikovnih, verskih, etničnih in podobnih razlik. Razlog za to je, da imajo pač delavci veliko interesov. Delavci nimajo samo enega interesa. Delavci nimajo samo interesa za strmoglavljanje kapitalizma. In ne samo to, preprosto ne drži, to mislim, da moram res poudariti, preprosto ne drži, da je to tako zato, torej, da imajo delavci mnogo interesov, ker so bili interpelirani v lažno zavest ali pa kaj podobnega. Delavci imajo zares veliko
medsebojno različnih interesov. Ni samo, da so postali lutke potrošniške družbe in da zaradi tega med seboj tekmujejo, če pa ne bi bilo potrošniške družbe ali pa če bi bili dovolj razsvetljeni, če bi jim marksisti ali pa socialisti povedali, da v bistvu pa imajo en interes, da če bi pa zares trezno pogledali na svoje razmere, bi pa videli, da imajo samo en skupni interes, interes za socializem in podobno, da bi se pa to zgodili. Ne, delavci res imajo ogromno interesov, ne samo enega. In če imajo ogromno interesov, ne samo enega, potem jasno bojo velikrat med seboj tekmovali in se ne bojo velikrat združili. Skratka, ravno marksovska teorija razreda, ki tako poudarja pomen materialnih interesov, ne tok raznih norm in ideologij, ampak materialnih interesov in dejanskih izkušenj, ravno ta paradigma, jaz mislim, da lahko pojasen, zakaj nažalost delavci običajno niso revolucionari, zakaj običajno ne netijo množičnih stavk, zakaj običajno tekmujejo drug z drugim in zakaj so običajno zelo reformistično, celo konzervativno nagnjeni pri svojem volilnem vedenju, pri svojem političnem delovanju, pri svojih osebnih nagnjenih in podobno. Skratka, marksovska teorija razreda ne pravi, ne trdi, ne poudarja, da iz nujnosti minimalnega razrednega boja sledi tudi nujnost polnega razrednega boja. In to jaz mislim, da je bila temeljna zmota marsikaterega marksista. Zmota je bila, da so čisto upravičeno rekli, sploh v prejšnjem stoletju, da imajo gotovo delavci močen interes, ne edini, ampak močen interes, da se upirajo izkoriščanju in da zaradi tega se tudi bojo upirali izkoriščanju na točki produkcije, tako da bojo sicer stavke, no ja, neglih velikrat zanetali, kdaj tudi, gotovo bojo pa vsak dan vsaj postopali na delovnem delovnem mestu, v produkcijskem procesu, kaj pa jaz vem, bojo metali zvijače v kolesje, bojo, ne vem, razbijali tipkovnice, pogledaj si malo kakšne zabavne videe na netu, kako podobni so belovratniški delavci modrovratniškim delavcem, kako je lahko pisarna velikokrat bolj odtujujoča kot še tako umazana tovarna. Skratka, zakaj vsake tok malo izmakne, ok, kapitalistu tam in druge, zakaj se pogajajo običajno kar ostro glede delovnih razmer, glede plačilnih pogojev in podobno. To vse je minimalni razredni boj. To iz tega čist ustreznega pointa so marksisti običajno prišli do popolnoma napačnega sklepa in to je, zato, ker se bodo delavci običajno minimalno upirali, se bodo nujno slejko prej tudi revolucionarno upirali in bojo ovrgli kapitalizem. To ne drži. To žal ne drži. Res je, da obstaja neka mogoče zelo šibka tendenca v to smer. Res je, kot sem prej rekel, da če obstajajo revolucionarni boji, ti gotovo niso kar padli iz neke razsvetljene stranke, ki je prepričala neke partije, ki je prepričala delavce, da je v bistvu njihov interes, dejanski interes socializem, ampak so se razvili ti boji, polni razredni boji iz že prej obstoječih reformističnih minimalnih razrednih bojev, ko potem na primer nekateri najbolj militantni delavci v teh malih bojih začnejo širiti propagando, začnejo širiti to militantnost in solidarnost s drugimi delavci. Delavci vidijo v teh reformističnih minimalnih bojih, da mogoče pa je čist neutemeljeno, da imajo kapitalisti vso to lastnino, ki jo imajo, da v bistvu se sploh ne rabimo kapitalistov, se smo delavci tisti, ki znamo nadzorovati stroje in delati z njimi in izvajati stvari v pisarnah. Se kapitalisti v bistvu sam sedijo na kajmanskih otokih in pač črpajo na podlagi pravnih listin delo, ki ga mi proizvajamo in podobno. Ja, na podlagi tega notranjega rezoniranja, do katerega včasih pride, včasih pa ne, v teh reformističnih bojih, se lahko res razvije kakšna socialistična partija in se lahko razvije množično socialistično gibanje. To se je zgodil na začetku 20. stoletja v Rusiji. Začel se je s takim reformističnim bojem, potem so pa vzniknile pojave, kot so Lenin, Luksemburgova, Trotski in ostali in množično delovsko gibanje in socialistična partija in oziroma komunistična partija in podobno. Torej, gotovo obstaja neka povezava, kot sem prej rekel, med temi minimalnimi in polnimi razrednimi boji, ampak naivno je pa sklepati iz ene na drugo in to so običajno marksisti delali. To je torej prvi učitek, da marksisti ne morejo pojasniti, zakaj običajno ni revolucije. Jaz pravim, da marksisti ravno lahko pojasnijo, če so trezni, ravno lahko pojasnijo, zakaj je revolucija nekaj, kar se
kar se mogoče bo zgodil, ni pa glih velike verjetnosti, da se bo zgodil. Namreč ravno materialni interesi so tisti, ki delajo racionalen samo minimalni razredni boj, ne pa tudi polnega razrednega boja. Vsaj v odsotnosti solidarnosti. Zdaj, če imaš solidarnost, seveda pridejo v igro tudi druge reči, kot samo kratkoročni materialni interesi in gotovo spet je bila solidarnost leta 71, solidarnost leta 17 in solidarnost leta 68 tista, ki je omogočila dolgotrajne množične stavke, mogoče celo nasilne prevrate in podobno, ampak solidarnost je nekaj, kar spet ne pade kar na podlagi ideološke interpelacije. Zdaj bojo pa leninisti okoli krožali in interpelirali folk v solidarnost in ne vem kakšne socialistične boje. Solidarnost je nekaj, kar se razvije na podlagi dejanskih izkušenj in nekaj, kar se zelo težko razvije. Namreč ljudje govorijo drugačen jezik, ljudje imajo drugačno veroizpoved, ljudje imajo drugačne etnično ozadje. To niso samo posledice lažne zavesti. Seveda, da sta veliko težje moški in ženska, na primer, glede na to, da je ženska tudi spolno nadvladana strani moškega v solidarnosti, kot sta dva moška. Seveda je veliko težje, da je moški, da je delavc črne polti težje v solidarnosti z delavcem bele polti in podobno. To niso samo neke naivne lažne zavesti. To so vse dejansko obstoječe razslojenosti in razlike, ki jih lahko premostimo in delavci so jih marsikdaj premostili, ampak ne pade pa to, kot pravim, kar z neba ali pa z partije. No, nasleden vpliven očitek in jaz vidim, da bom spet predolgo govoril, tako da bom o tem zelo kratek, do tretjega pa spohnem pršu, bom rajš kakšen komentar iz občinstva sprejel. Še eno vpliven očitek je, tega moram vsaj omeniti, kaj je toliko beden, še eno vpliven očitek je, da govoriti o objektivnih materialnih interesih, kot govorimo, ko zagovarjamo marksistično ali pa marksovsko teorijo razreda, torej misliti, da so interesi nekaj, kar obstaja že vnaprej, kar imajo delavci že samo zaradi svojega strukturnega položaja, torej, ker so izkoriščeni, ker se iz njih črpa presežni produkt na prisilen način, da imajo interes, da se to neha. Misliti to, pravijo nekateri teoretiki, sploh poststrukturalisti, kot sta Ernesto Laclau in Chantal Mouffe, pa nekateri drugi postaltiserjevci, misliti to, pravijo ti teoretiki, je popolnoma naivno. Ti teoretiki, Laclau, Mouffe in podobni, pravijo, da interesi ne obstajajo že vnaprej dani. Ne obstajajo kar neki ekonomski interesi, ki jih imajo ljudje zaradi svojega strukturnega položaja. Interesi nastanejo v oziroma skozi diskurzivno artikulacijo, v oziroma skozi politično artikulacijo. Šele ko so ljudje interpelirani ideološko na politični ravni, ne na ekonomski ravni, je v njihovem interesu nekaj. Naprimer, v njihovem interesu je socializem ali pa upiranje izkoriščenju. Torej, ti poststrukturalisti bi rekli, da smo popolnoma zgrešili, ko predpostavljamo, da imajo delavci že kar na ekonomski ravni, ne potem šele na politični ravni, ampak že kar na ekonomski ravni interes, da se upirajo izkoriščenju. Zdaj, ta očitek kljub temu, da je, če berete kaj poststrukturalizem ali pa sociološke razprave, izjemno vpliven, je po mojem mnenju tudi zelo naiven. Jaz nimam tukaj časa, niti interesa, po pravici povedano, da bi ga demantiral, ampak lahko rečem samo to, da ta očitek lahko sprejmete samo, torej rečete lahko, da interesi ne obstajajo kot vnaprej dani, ampak da so šele produkt diskurzivne ali pa politične interpelacije oziroma artikulacije, kot se radi izražajo poststrukturalisti. To lahko rečete samo, če sprejmete poststrukturalistično ontologijo. Torej, samo če ste pripravljeni zanikati neodvisni obstoj realnega sveta, da realni svet obstaja neodvisno od tega, kako ga agenci, kako ga ljudje diskurzivno artikulirajo in kako o njem, kako se o njem izražajo v ideoloških interpelacijah. Samo če ste pripravljeni torej zanikati obstoj realnega sveta kot neodvisnega od naših idej in diskurzov, lahko sprejmete ta očitek, kar gotovo večina tukaj ni pripravljena storiti. Tako da namest, da bi pokazal, zakaj se ta poststrukturalistična ontologija moti, kar je čist tako res impotentno, glede na to, da je vsaj za kolikor toliko racionalne ljudi jasno, da se poststrukturalisti motijo, bom tukaj jaz zdaj končal.
Napovedal samo še, da naslednjič govorimo o Weberovski teoriji razreda, ki se ne strinja z nami. Pravi, da razredov ne smemo definirati na podlagi lastninskih odnosov ali pa na podlagi izkušnje izkoriščanja, ampak da moramo definirati razrede na podlagi tržnih situacij, kot temu pravi Weber v gospodarstvu in družbi. S tem se bomo soočili, razmišljali bomo, najprej bom predstavil, kaj sploh je Weberovska teorija razreda, pa bomo pa razmišljali o tem, katera, Marksovska ali Weberovska, je bolj smiselna, ima večjo razlagalno moč. Zdaj bom zaključil in imamo še 20 minut za kakršnakoli vprašanja. Tako da prosim, če se kdo ne strinja s tem, kar sem povedal, ali pa če ima kdo kakšno alternativno formulacijo Marksovske teorije razreda, če bi kdo kaj sam konstruktivno polemičnega rad navrgu v zvezi z teorijo razreda na splošno, s tem, kar sem zdaj na koncu govoril, kar je bilo bolj zanimivo verjeten, torej z tem, kaj je z revolucijo in reformističnimi boji, kakšna je povezava med njima, a so delavci konzervativci ali ne, če so, zakaj so in podobno. Prosim, dvignite roko, pa se bomo še o tem pogovarjali. Časa imamo do 9:15. Ja. Se rekel, da moram študovati, kar je razreda družba neko presilo. To meni, da je velika tega, da kapitalizem vseeno pritiska na delavca. Se pa pozabil meni, da to večinoma pritiska z nekimi sistemskimi vzvodi. Za razliko od recimo feudalne družbe, kjer je feudal s pritiskom na kmeta s tem, da je bil feudal zvojak, kmet pa to pač ni bil, kapitalista pa če delac ugled, ker ni treba tega sprejeti, ker imam recimo 500 delacov, ko čaka glih na tvoje mesto. Pa jaz imam tudi lasne produkcijska sredstva, tako to v bistvu ne izhaja iz kapitalista samega kot sebe, temveč iz funkcije, ki jo zaseda v tem načinu produkcije. Ja, to je osnoven Marksov vid in je tisto, zaradi česar smo kritični do takšnih teoretikov, kot so, ne vem, Naomi Klein in podobni antikapitalisti, po katerih je problem izkoriščanje in ekonomske krize, so neki, kar je v glavah kapitalistov v smislu, da pač če le kapitalisti ne bi bili tako zlobni, tako izprijeni in tako tajkunski, bi pa lahko imeli neko bolj prijazno verzijo kapitalizma, ker ne bi bilo izkoriščenja. Marksov kontra temu je seveda, to, kot praviš, da izvorno gledano, kapitalisti niso takšni, kot so, torej ne izkoriščajo zaradi tega, ker so tako osebno izprijeni in podli, tudi to so kdaj, ampak ni pa nujno, ampak zaradi tega, ker zaradi njihovega strukturnega položaja v mreži razrednih odnosov. Torej, zaradi dejstva, da oni so tisti, ki imajo tovarne, oni so tisti, ki so vpeti v tržno konkurenco in oni so tisti, ki zaradi razmer na trgu morajo, če nočejo bankrotirati, nujno proizvajati vedno več profita, premagati vse svoje tekmece ali pa čim večje število, kolikor se jih le da, jih prevzeti v sebe, pod svojo firmo. In zaradi tega oni pritiskajo potem na delavca, da dela hitreje, da dela intenzivne in podobno. Torej, bizarnost kapitalizma je ta, da v feudalizmu, še eni razredni družbi, so pač feudalni gospodje izkoriščali v veliki meri, ne toliko zaradi svoje materialne nujnosti po svoji materialni reprodukciji, torej, ker so se bali, da bojo bankrotirali, ampak predvsem zaradi tega, ker so pač bili toliko lakomni, da so hotel luksuzno potrošno in vsakič, ko so se zmislili, da hočejo nek nov kipec iz Afrike ali pa neko novo slikarijo v svoji graščini, so pač šli do kmeta in so ga osebno, so iz njega izžel presežni produkt, s katerim so pol kupili tisto, kar so hoteli za svojo luksuzno potrošnjo. No, v kapitalizmu ni treba, da to obstaja. V kapitalizmu so lahko kapitalisti popolni Weberovski asketi in protestantski protestantski asketi, no, kot sem rekel, in niso nič, ne padajo na fore potrošniške družbe, nočijo nič nobenih posebnih luksuznih dobrin, niso nič hodobni, ni treba govoriti o nikakršnih baučerjih in podobno. Lahko so čist prijazni ljudje, ampak bojo prisiljeni, če bojo hoteli ostati kapitalisti, delati to, kar se od kapitalista pričakuje in to je izkoriščanje. Kar je pomembno je, oziroma kar se zgodi je, da se v kapitalizmu, ne gre toliko za to, da elementa prisile v kapitalizmu ni več, kar verjetno tudi ti ne bi trdil, ampak gre za to, da se vizavi feudalizmu preseli. Če v feudalizmu element prisile obstaja zunaj produkcijskega procesa, torej kmetje so pač delali, kar so delali, potem so jim pa zasegali feudalci to, kar so jim, ali so jih pa osebno prisilili, da grejo k njim delati, se v kapitalizmu element prisile samo preseli. Ni več zunaj produkcijskega procesa, ampak je znotraj produkcijskega procesa in o tem Marx veliko piše v prvem zvezku Kapitala.
Torej, gre za to, da v, in to ima pomembne implikacije, tukaj se strinjam s tabo, tako politične kot teoretske, v kapitalizmu imaš zunaj produkcijskega procesa, preden vstopiš v, kot temu Marx reče, kako že skriti prostor produkcije, hidden abode of production, preden vstopaš v produkcijski proces, ni nobene prisile. Vse je dokaj idilično, vsaj če ne živiš na globalnem jugu. Ampak na zahodu, načeloma, torej, če ne govorimo o nekih sweatshopih, ni veliko prisile. Ljudje se pač rodijo brez produkcijskih sredstev in nimaš drugega, kot da se greš prodajati za nekega kapitalista. No, pa ker pa je element prisile, to je tvoja svobodna odločitev. Tukaj zunaj produkcije, kot Marx slavno pravi, vladajo samo bentam svoboda in enakost. Torej, vsi smo enaki, tako predsednik gre lahko, tako kapitalist kot predsednik gre sta lahko v zapor, tako kot jaz. Nihče nima nobenih kraljevskih privilegijev, vsaj neobičajno. In jaz se sam prostovoljno odločam, ker bom drugače stradil do smrti, da grem se prodati svojo delovno silo. Torej, če bi se jaz pritožval kaj kapitalistu, zakaj sem jaz moral tep svojo delovno silo prodati, bi on lahko rekel, ne, si se ti sam odločil. To sicer ni glih najbolj svobodna odločitev, po mojem mnenju, ker edina alternativa je, da umrem na cesti, ampak ok, nisem bil pa osebno, bil sem strukturno prisiljen v ta akt prodaje delovne sile. No, ampak, kar je moja poanta, je, da element prisile vseeno obstaja. In ta element prisile je znotraj produkcijskega procesa, kjer pa je to pogajanje glede višine, plače in podobno. Ok, da ne bom spet predolg. Še kdo? Ja. Takrat si, ko si bil na tej točki, si nekako omenil kot kontrargument, ne, to nekako obdavčanje kapitalistov. To mi ni bilo čisto jasen, kaj se pa to s njegove. To pač, pač del boja, konc koncev lahko bi rekel, da s tem, ko se je to uzakonilo, s to je progresivni davko, pač pride do neke povrnitve oziroma zmanjšanje deleža Drži, hodil sem samo na pojmovni ravni razčist. Kar nekar. V koncu koncu bi lahko tudi rekel, da je tudi ta, ta proces nasilen. Ne? Koncu koncu, če kapitalisti ne znači teh davkov, grejo za pot. Drži. Ja, ne, se pa polno strinjam, mogoče sem bil premalo jasen, ker to, kar ti praviš, ni toliko povezan s tem, kar sem jaz tam hotel povedati, je popolnoma korektno in se čisto strinjam. Kar sem jaz hotel tam povedati je, da je treba na pojmovni ravni reči, da izkoriščevalski odnosi ali pa razredni odnosi niso samo odnosi črpanja presežnega bogatstva, ampak so odnosi črpanja presežnega bogatstva, ki so prisilni. V smislu, da če tega ne naredimo, če rečemo, kot marsikateri marksist reče, v glavi imam vsaj Gorana Terborna, pa mislim, da je tukaj še sem da Kalinikos, nekje celo pozab to reči. Skratka, če definiramo izkoriščevalske odnose brez ozera na prisilo, na ta element prisile, potem pridemo do absurda, da moramo darilu ali pa nekim recipročnim, nenasilnim odnosom izmenjave presežnega bogatstva, kot so na primer socialni transferi od bogatih k revnim, reči izkoriščevalske odnose. Ne? Torej, samo zaradi tega, ker brez dom dobivajo od države neki denarja, da ne stradajo na cesti, no, stradajo že, ampak da ne umrejo na cesti takoj, tako kot bi se drugače to zgodilo, če država ne bi jih branila, je naivno reči, da so pa zdaj zato brezdomci izkoriščevalci. Samo zaradi tega, ker na nek način črpajo presežno bogatstvo od bogatih. Ne? Država obdavč kapitaliste in prek socialnih transferjev potem da neki denarja brezdomcem. To je črpanje presežnega bogatstva, ampak ni pa prisilno črpanje presežnega bogatstva, zato mu jaz ne bi rekel izkoriščevalski odnos. Če bi pa definirali izkoriščevalske odnose samo kot odnose črpanja presežnega bogatstva, pa bi pa do tega absurda prišli, da bi mogli reči tudi temu izkoriščevalski odnos. Se pa strinjam, ampak to je ločena poanta, da je gotovo, da so socialni transferi gotovo del razrednega boja. Socialni transferi niso nekaj, kar pade iz neba, ampak so produkt boja delavcev vsaj določeno povrnitev tega, kar jim je v bistvu oduzeto v produkcijskem procesu. Še kdo? Ok, sej nočem pa preveč pritiskati, bomo tlele še nekaj rekel, ampak nočem pa preveč pritiskati, tako da, če ne bo njih še imel, potem gremo lahko domov. Ja, reci. Ok, kaj pa, čistko, ja, nekaj se strinjam s tabo v tem smislu, da ja, obstajajo neki tudi uporabljeni stroški upiranja, ki
mnogokrat, mogoče celo večinokrat večji od tistih, od pač povrnice, ne, ki se mi bilo odločil za ta polni razredni boj. Ampak v bistvu, kako to vpliva, pa kakšna implikacija, če si seveda tako nekako razložiš na dejansko akcijo, ne, pač na neko prakso, v bistvu izven teh revolucionarnih trenutkov. Ne. Če ne boš še tako ja, če sem prav razumel, kaj je tisto, kar lahko prevesi te reformistične minimalne razredne boje v polni razredni boj, glede na to, da ne morajo biti interesi tisti, vsaj kratkoročni interesi tisti, ki to prevesijo. A je bilo to vprašanje? Pa ja, na nek način, recimo če damo, če malo daš ekstrem, pa rečeš recimo, da bi ne, leta 2004-2005 začel govoriti socializem nujno, ne? Situacija, ne? Ekonomska rast. Aha. In v bistvu, ampak nek način praksa pa mora biti predhodna, saj jaz... Kaj misliš s prakso? Ja, ali je to izobraževanje, ali so to, mislim, res je, mislim, s tem se strinjam, da ja, pač neki letaki, recimo, če spet dam še malo tak ekstrem primer, 2005 bili samo luni, saj, ampak po drugi strani ta zvezno prideš tekom pač razvoja dogodkov, ne, do točke, ko to več ni luni, ne, in v bistvu... Drži? Ja, kaj to zdaj pomeni za prakso? Ja, jaz mislim dvoje. Prvič, da ne moreš ti izvajati nobene propagande ali pa, rečemo temu bolj neutralno, politične dejavnosti, prakse, ne da bi imela ta praksa vsaj nekakšno utemeljitev v dejanskih izkušnjah in življenjskih priložnostih tistih, na katere apeliraš. Torej, ti ne moreš, ne glede na to, ravno zato, ker ljudje niso samo produkt ideološke interpelacije, ti ne moreš nekoga pridati in ga prepričati, da, vsaj običajno, in ne vem, če nima nekih umskih motenj, ne moreš nekoga prepričati, da se ravna v nasprotju s tem, kar neposredno izkuša in kakršni so njegovi vsaj kratkoročni interesi. Jaz ne mislim, da je vse, kar delamo ljudje, omejeno z našimi kratkoročnimi interesi, ampak gotovo so pa pomembni. Torej, pomen to, kar si ti rekel, če ni nobene izkušnje izkoriščanja, niti minimalne, če ni nobenega, če niso življenjske priložnosti delavcev nikakor zmanjšane, zamejene, vizavi temu, kar se je dogajalo včasih, nekako skrhane in ti priješ tja in se deraš glede v socializmu in podobno, te bojo ljudje čisto racionalno ne poslušali, zaradi tega, ker bojo rekel, le to nima nobenega stika z realnostjo. Ti govoriš, ki je izkoriščen, to nihče se ne čuti izkoriščenega. Zdaj, hvala Bogu, kot sem rekel, običajno to ni tako, običajno delavci zelo dobro vejo, da jim ne gre lih dobro, tudi v času gospodarske rasti. Tam poglejmo, kaj se dogaja že na zahodu, kaj šele na globalnem jugu, tudi v času gospodarske rasti in podobno. Včasih je čas gospodarske rasti še bolj primeren za akcijo, lih zato, ker kaj je lažje. V času ekonomske krize, kjer si primoran tekmovati za kruh drug z drugim, se še potem zajebavati z nekimi stavkami, ki še tvegaš, da boš zgubil tisto malo, kar imaš, čimer preživljaš držino, ali v času gospodarskega razcveta, ko imaš celo v bistvu neki prihrankov v banki, ko ima pol tvoje družine službe, ko imajo otroci službe in podobno, to treba v perspektivo vzeti. Ni tista teza o absolutni mizeraciji, socializem bo takrat, ko bo najslabš, to ne drži. Prej bo takrat, ko bo najslabš, bo prej fašizem. Ni res, ne, da je tako linearno, slabš, ko gre delavcem, bolj bojo militantni. Mogoče celo to drži na eni ravni, ampak ta militantnost običajno bolj pomeni tista druga, neprijetna militantnost, ne toliko socialistična militantnost. No, ampak kakorkoli že, kar bi jaz svetoval tistim, ki se grejo politiko in podobno, je, da svojo politično dejavnost naredijo, da jo utemelijo v dejanskih izkušnjah in interesih delavcev. Nič ne pomagajo abstraktni apeli na socializem, nič ne pomagajo abstraktni apeli na lepo prihodnost in podobno. Ti moraš tukaj in zdaj, pa to ni nujno pragmatizem ali pa celo oportunizem, ti moraš pokazati, kako boš svojim političnim programom tukaj in zdaj, vsaj delno, pomagal, izboljšal položaj in izkušnje teh, na katere naslavljaš svojo politično akcijo. Drugače ne bo prijel, ne? Ti,
to, te, ta politična, politična propaganda, politične akcije primejo takrat, ko so utemeljene v dejanskih izkušnjah in interesih tistih, na katere apeliraš. Tukaj je tudi pomembno, in verjetno si vsaj delno s svojim vprašanjem tudi na to meru, tukaj je pomembno tudi to, o čemer sem že prej govoril, solidarnost. Solidarnost je tisto, kar omogoča iti onkraj najbolj kratkoročne materialne interese. Solidarnost, ta občutek skupne pripadnosti in podobno je tisto, kar omogoča reči, ok, jaz vem, da je velika verjetnost, da če smo zdaj šli revolucijo in podobno, da ne bo dobro zame, ampak le koliko ljudi tukaj deluje, le koliko slabo je, le koliko smo močni, gremo. Jaz vem, da ni čist najboljš, da ni v mojem kratkoročnem, racionalnem, materialnem interesu, da sem revolucionar, ampak fak, poglej, ves ta duh tukaj, treba je iti v to. Zato rabiš solidarnost. Zdaj, kako solidarnost dobiti? Ja, solidarnost je, mislim, tak paradoks je. Minimalne stopnje solidarnosti običajno obstajajo, ko že imaš nek tak minimalno solidaren boj. Ne? Na tem lahko običajno gradiš in širiš solidarnost. Zdaj, kaj pa narediti, če tega nimaš? In v takšnem stanju bi jaz rekel, da smo danes vsaj v nekaterih državah, ali pa je levica v zadnjih 20 letih, torej, ko nimaš vsak mesec množičnih stavk in podobno v različnih državah, ko ni v spontani zavesti, da je tako izredno socialistično upiranje izkoriščanju nek common sense, ne vem, kje pa rijet, ne? Če je predpogoj za solidarnost in s tem višji, manj osko-ekonomističen boj, že v naprejšen obstoj nekakšnega reformističnega boja, ok, to ja, ampak če je pa predhoden pogoj tega reformističnega boja solidarnost, pa imaš tako slabo neskončnost. Ne? Solidarnost je predpogoj tega boja in boja je predpogoj solidarnosti. Teda tukaj ne vem, in jaz mislim, da ravno, ker ne vemo, kaj je to, ali pa ker mogoče sploh ni odgovora, je zadnjih 20 let toliko slabo z levico, kot je slabo. Ne? Znova in znova skušamo na koncu dosti impotentno tako od zgoraj na vzdol pripričati ljudi, da jih predstavljamo ali pa, da je v njihovem interesu to, kar mi pravimo in to ne prime na ljudi. Jaz mislim, da je iskati razlog, zakaj je tako bolj smiselno v nekih naših napakah, torej, da preprosto to od zgore na vzdol, brez da bi utemeljil v dejanskih izkušnjah to svojo interpelacijo, ne deluje. Ne pa to, da so ljudje pasivni in da preveč gledajo televizijo in da so preveč v potrošništvo padali in podobno. Tako da mogoče sam še, da zaključim to, bi rekel, da kar je treba, je torej, če pomisliš sam, zdaj imam v glavi iskrene akcije, kdaj so bile iskrene akcije najbolj uspešne? Ja, ravno takrat, ko so bile najbolj utipljive, neposredno utipljive in v utemeljene v dejanskih izkušnjah študentov. Pomisel na tist hotel, pa pomisel ali hostel, ali kaj je že bil, pa pomisel na tist referendum. Največ ljudi se je zmobiliziralo ravno takrat, ko je bilo plauzibilno, ko se je pripričval ljudi, je bilo ljudem plauzibilno, jo, ok, pa dejansko, da se spomnim, nekaj se je pa res tazga zgodil, ok, ja, jaz sem za to. Če pa ti tako solipsistično ljudi pripričuješ v neki, na kar oni pa rečejo, jaz ne vem, jaz tega ne vidim, no, se pa valjda ne bo to zgodil, ne. Tukaj jaz bi iskal povezavo. Če imaš še tike ali pa kdo drug, drugač pa itak počas moramo zaključiti. Ok, pa lahko zaključimo. Se vidimo torej 19.40 naslednji teden, ko bomo o Webru in ne o Webrovcih govorili.